Kdorkoli je v Sloveniji kadarkoli izpeljal vsaj en projekt, ve, koliko naporov to terja, ve, da se to zdi na začetku skoraj misija nemogoče, da se zdi oddaljeno in nedosegljivo. Tudi sam sem v svoji pretekli karieri imel čast v svoji občini odpirati takšne pridobitve in vem, kaj to pomeni za vsako občino, za vsak kraj. Kaj pomeni obvoznica? Obvoznica pomeni razbremenitev. Obvoznica pomeni manj čakanja v kolonah. Obvoznica pomeni, da ljudje pridejo prej v službo. In ne nazadnje, obvoznica ali pa avtocesta ali pa katerakoli cestna povezava pomeni izboljšano logistiko. Kaj ti nič ti ne pomaga, če imaš proizvodnjo, če imaš dobre izdelke, če se potem gneteš v kolonah in teh izdelkov ne moreš hitro plasirati na trg in prav tako, če ljudje ne morejo v doglednem času priti iz točke A na točko B. Zato sem prepričan, da so tisti, ki so zaslužni za to cesto, kajti tako kot je Alenka povedala, to seveda nisva midva z Alenko in si tega niti ne domišljava, zato tudi moja zahvala vsem, ki ste sodelovali, ki ste se trudili od prvega pa do zadnjega, da danes gledamo to asfaltno prevleko, da ste tisti, ki ste sodelovali, mislili na prihodnost, kajti logistika in cestne povezave so temelj uspešne družbe. Seveda imamo še veliko zaostankov, veliko dela nas čaka in tudi naša vlada si ne domišlja, da bo naredila vse. Nikakor. Bomo pa dali vse od sebe, da bo takšnih otvoritev čim več. Iskrene čestitke ob tej novi pridobitvi, varno vožnjo, brez nesreč. Hvala lepa.